Dobro jutro, no, dajmo se malo umiriti. Ja, kot ste slišali, je dal vaš učitelj za fizko odpoved, a ne? Ja, razvil eno enačbo pa zračunil, da se mu bolj splača gledati trgovini, kakor v šoli. No, ni važen, ne boste imeli proste ure nad skrbeti, vaš učitelj za fiziko bo po novem učitelj za telovadbo, gospod Sašo. Hvala. Ja. Dajmo svinčnike v roke, ampak da ne bi bilo kakšnih poškod, dajmo najprej malo ogrevanja. Ajde, gremo ena, dva. Ja, tako kot povsod se tudi na naši šoli soočamo s hudim pomankanjem učiteljev, ne, zato se nam je zdela najlažja rešitev, da tisti predmet, kjer nimamo učitelja, začasno prevzame nek drug pedagog, ki je že zaposlen na šoli, no. In tukaj se res izredno trudimo, da prevzamejo samo tiste predmete, ki so si vsaj približno podobni. Okej, prva naloga, pospešek. Imamo žogo, ki se kotali po klancu navzdol. Kaj naredimo? Kaj naredimo? Ja, treba je prcent nazaj gor, ne? Se pravi, notranje stopalo, zunanje stopalo, ne mi špičke. Tega je težko kontrolirati. Jasno? Rešeno. Druga naloga. Tukaj imamo žogo na vrvici. Kdo je dal žogo na vrvico? Ves sem rekel, ne se s tem zafrkavati, nimamo dovolj žog. Matica, zbil ti. A? 10 počepov, takoj. Aba, če žoga mora biti na vrvici. A znaš še nazaj govoru? 10 sklec, takoj! Zaenkrat nadomeščanje odlično deluje in učenci so v boljši kondiciji kot kadarkoli, ne? Žal pa nimamo dovolj zaposlenih, da bi lahko pokrili vse predmete, ne? Sreči je država lansko leto spremenila zakon, tako da lahko zaposlujemo tudi ljudi brez pedagoške izobrazbe in ker za nas je pomembno samo to, da imajo ljudje izkušnje pri delu z mladimi in na katerih res imajo, no? Jo, folk, kvazi. Zdaj, matematiko morate obvladati, če hočete furati svoj biznis. Tako pa če. Gremo narediti eno nalogo skupaj. Idemo tako mi. Janezek je kupil 100 in za njo odštel 600 €. In, ja. Kaj je 100? 100, pa kaj je 100? Veš, kaj je 100? 100 je 100 g produkta, da jemu reči. Štekaš. No, in Janezek je ta produkt prodajal za 10 € na gram. In če nas policija vpraša, koliko je Janez zaslužil, kaj je pravilni odgovor? 400. Ne, nič ni zaslužil, Janezka ni. Če policija vpraša, ne poznaš Janezka, ne poznaš nobenga, ne obstaja. Jasno? Jasno. No, problem novega kadra je, da se ne zna držati učnega načrta, pa da včasih ne pride v službo, ker ima pripor na domu, ampak tega pouka nadaljavo se mi res ne bi večli, tisto za otroke. Ni bilo dobro, no. Zato smo se zatekli k zadnji rešitvi in učilnice povabili upokojene učitelje. Ti so poceni, v redu, so pa mogoče malce izgubili stik s časom. Torle pa pozdravljene, tršica Gelca je nazaj. Tako in danes, dragi učenci, se bomo učili biologija. In sicer, morate to znači, čte med domače sadje, pa domače zelenjava, pa domač mesurama. Ja, ker drugače boste mogli samo ti skapvati. Trgovinti, spani dobro, tako. Torej, danes bom obdelal poglavje, poglejmo poglavje, evolucija. Ja, če pa tvoje evolucije, pa trgamo ven. Tule pa kar stran 230 trgamo ven. 234 trgamo ven. 231 trgamo ven. Zakaj? Zato, ker vemo, da sta samo bila Adam pa Eva na začetku. In druga stvar, kaj moramo vedeti, je pa ta, da ženska more kuhat pa prat. In to je to. In zdaj to, kar smo odtrgali ven, dajmo na kap in bomo to zakorili, da bomo pa te patečke spekli. Tako, kar trgajmo ven, mlada dama, trgajmo ven. No, za nekatere bi bilo morda bolje, da učijo zgodovino, a ne? Ker lahko zgodovinski dogodki govorijo iz prve roke. Ja, tako, no, toliko o teh novostih. Zdaj vas pa moram žal zapustiti, ker me čaka še drugo delo. Hodnike popucati, a ne? A ja, ja ne, jaz sem tukaj kot snažilka zaposlena. Ja, sam se nobeni parjavil za službo ravnatla, ker je slaba plača, pa s temi starši se ni dal noben ukvarjati. Jaz sem pa rekla, zakaj pa ne, a ne? Tukaj sem, malo počistam, pa še kakšno stvar takole ne. Zdaj imam čas razmišljati, pa vmes. Adio.